Vesela jutranja peškarija! Tudi dudi dudi, tudi dudi du. Evo ga, tukaj ga imamo, našega peškica. Hello! O, dobro jutro, teči, teči. To bi mogel slišati zele izven etra, ker jaz dvignem telefon, pa pa reče peška, hello, pa pa jaz rečem, pa hello, pa pa nazaj, hello, hello, kaj da bila dva malo usikana. Ja. Sem pa slišal, da je bil pa zanč, to je en pogovor tak resen med tabo in tvojo mamo, tako, ka tudi fejst teče. Kaj bo zdaj spet? Ja, nekaj te tako vprašala ti, kako se kaj zadnje čase razumeš z mevom, pa si rekla še kar v redu, no, idim prepireva se zaradi kakšne malenkosti. In rekla, mama, kakšnih malenkosti? Pa ti rekla, jaz bi rada na porok nosila mini kiklo, pa 50 prijateljev bo bila, imel bi pa kavbojke nosil, pa se ne bi poročil. A ja tako? A ja, taki pogovor, bo dole, ko pa tudi do tebe pride? Ozna se, dozna. Ja, jutro spet laufa, veš. A spet? Tek za ženske v Ljubljano, veš. Ja, super, super. Ja, veš, to, babe grejo, po moje grejo vse. Vem. Niso to šale. Dva kolega zgovarjava, Ana, je rekel ti, moja se zdaj čez prazen, ki malo zrediva, kvani naredim, je rekel, samo spodbujajo k teku. Je rekel, boš videl, zjutraj 6 kilometrov, pa zvečer 6 kilometrov. Je rekel, boš videl, polmo tedna bo baba že sigurna, a ne, 108 kilometrov delo treke tete. A pa si vedel, da pa v Kranju organizirajo tek za moške? Ne, basar. Ja, po moje, da celo naslednji teden v soboto, ali kako. Sam je pa, je pa tako, da je tudi dovoljeno, dovoljeno je tudi ženskam. Pa ti drugo nimam cajta, pa takrat bo pa šil. Je pa tudi dovoljeno ženskam laufa, tako da jaz ne vem kako. Stokaj, da teku za ženske moškem ni dovoljeno, lahko sam gledam. To nekaj ne štima. V glavnem, toliko da v Švedu, da to tudi postaja. A ti veš, kjer je edin način, da ne ješ po 6 uri zvečer? No, daj, povej. Ja, da poješ vse do 6 zvečer. Je vse, kar imaš, pojej do 6. Vidiš, dobro, dobro na svet. Ti zanj sta se pa naše dve punce mo zgovarjale, dobre prijateljce naše, Blanka pa Janina, veš. A ja, kaj pa sta rekla? Ja, pa je rekla Blanka, veš, je rekla, moj sin bo sigurno kelner. A ja? A ja, je rekla Janina, zakaj? Je rekla, kadarkoli ga pokličem, mi ne želiš. Je rekla Janina, moj bo pa sigurno politik. Ja. Prav Blanka za kva, je rekel, kadarkoli, ki jo špič kakšno neumnost, zmeri privoli krivdo na kjerega drugega. A pametni so ti litavali, vidiš? Bravo. O, zicrkant. No, v glavnem, neko, ti daj imam dober nasvet, kako ne se brez zapletov znebim žene. Nikolaj, seks je ta 2 tedna noč in dan, pa jo boh malo pobral. In če sem cajt prav, ega, tiskle tvoj nasvet je bil za neč. Jaz sem ga poslušal, pa mi pa doktor očini rekel, da je imel čez 2 tedna pobral, če takole počel. Ne, no. A veš, zanj sta se ga pa naš Marjan iz Komenske fare. Pa spet. Pa Dado iz Kamenške fare sta se ga gostilno nagoniva, veš. O, ne. Zdaj ta not, pa prav Marjan. In rekel, a veš kva, jaz grem stavt, da ne srečam, kol ne pride sama. Pa prav Dado in rekel, a veš kva, je rekel, to spa čist zadev. Zato, ki sta zale toja pa moja žena v gostilno. Ja, in to sta skupi. O, riveža Boga. Da, on študent je pa njevo usmeni spit, pa mu profesor, ja veš. Usmeni. In za ta čas se je pa profesor tako mogujsel na stola. In v trenutka se ti stol povom, profesor padi na tva nared. Ja. Pa se študent ni mogel zadržati, pa se začne smejati, pa prav profesor tako, ki ostaja gor prav. No, kolega, je rekel, danes sva padla oba. Vidiš, kako nazorno mu je to pokazal. A ti veš, kako bi imenoval svet brez kave? Povej. Depreso. Depreso. Ne. A veš, jaz imam tele moje pokroviteljne, a ne? O, boh. Od parketarstva do gantarja tam nekaj iznakljega, ki ima res, ki fajn zrihtajo tele izpušne sisteme, pa to in ta gantar ima zdaj, če so se srečila, par Markiče tam nekaj v naklem in rekel, veš, peške, da sem lot igral, sem rekel, in
Maj reku, isto sem dobil, kakor ne vem, zdaj na poročni noč. Ja, no, pač lepo se je izrazil, ali alegorijo je uporabil. Ja. O, ne, ne. Vnuk je pa mehen ded, ki je sprašal, je rekel, didi, kva je to prava ljubezen? No, je rekel, če te čisto odkrit povem, ta prava ljubezen je to, da ta punca izprazne jajce, ne pa denarnico. A ja, to je to, bravo, bravo. Aj peč, kaj je škirvic, mi že sto ful po glav hod, že ful dolg časa. Un, ki so imeli izpite na policijski, pa so prišli noter, pa so bili, pa je bil pa odgovor čevlji, a lahko tega še enkrat, a lahko enkrat, a lahko tega, please, no daj. To sta dva stadijeva izpite, pridel ta prv pred komisijo, rekel, un je rekel, eno vprašanje imam zate, kva je to? Na nohih imamo ponovat stav par, črn, siv ali pa rjov je, pa za polet, pa za zimjeh imamo, pa vsok ali pa nizek je, pa šnirence ima. U, rekel, to so sigurno čevla, bravo, rekel, naredil, pride ven, bravo, un, kva so te vprašali, a ti sam reči čevle, rekel, škuj naredil. Pride un, da drug not, pa tudi zate imamo ono vprašanje, kva je to, na rok jo imamo, ponovat na levo stran. Pašček ima, čas nam kaže, kazalce ima, pa tiktaka, pa prav gun, a ima šnirence tudi, je rekel, ne, rekel, pozobam v kasino. Jelej, jelej. Ker je riku, ne? Kaj zdaj? A vi danes pa tudi dve prijateljce zdele v kuhne, a ne? Pijeta kofe. Ja. Pa prav je ena, prav ti, kva pa tvoj dedec skolitelj podnil na gor pa dole, a ne? Ja. E reka, viš, njegov dohtar me je rekel, da potrebuje več aktivnosti, a ne? A pa mu pa trikrat na teden tako malo delim to televizijo skrijem. Pametno, vidiš. To je tako, kaj moraš kuža zaposlita, veš, pa je lahko da in skriješ za deco, bravo. Je pilava žena možah enemu psihoterapeuta, ne, pa pa dedec leži tam na kauč, žena je na fotele zdiva, pa prav psihoterapeut moža prav, a imate morda občutek, da je vaša žena upravlja z vašim življenjem, pa prav žena, ne, nima. Kjero sta še osnovno šolo hodil, pa je pa nufletno učiteljce imel, pa prav, o, učiteljce, komate, pa vi lepe joške, je rekel Andrejček, boš dobil eno čez usta. No, je rekel drugomu, pa kar v roke dajte. Kjer predrza, no. No, pa je pa rošca tudi takrat mogel napisati spis, kmečko dvorišče, opisati kmečko dvorišče, ne? Wow. Je napisal, na kmečkem dvorišču se nahajajo kokoši, za ogrado so svinje, za mačkami se podijo psi, tu so še piščanci. Vse živali so zdrave, samo petelin je star in obnemogel, tako da ga morajo kokoši na hrbtu nositi na sprehod. Rimeš obogega. Vidiš, kako je lepo upisal, bravo. Aj, je zanč tudi ten direktor doma razlagal pri večerja in rekel sem dobil novo tajnico, tako je pametna, točna, vestna pri delu. Videti je, kakor ena punčka, barbika, ja. Prav, kakor igračka, ne, mama, ja, prav oči, a pa je tudi učke zaprek se vleže. Tudi, tudi. O, oh, bog povagi, no. Sem rekel ti. Ti. Zlobak, sem slišal, da po cevi dneve samo pomivaš, aj to res je, rekel, res je. Veš, posoda, okna, potleh, papiril. Sem rekel, kaj pa tvoja žena, prav ona se pa sama umiva. Kaj pa brat, taj pa še bolj neumno. A veš, smo bliže pri pokroviteljih, a ne? Res je, koliko pokličeš pa te majstre, ne? Ja. Jaz sem prej enega poklical, parketarstvo baloh, ne? Ja. Sem rekel, pošušte, Viagra me po noč na dva, pa dva, ki je navarno, da so parket odzignil, ne? Pa, Andrej je lepo samo nasmihnil. Ja. Tako da, Andrej, dobro jutro. So pa tri babice doma delali špago dnevno, a veš? A špago? Stare tam je okolo 80 let, ne? Madonna. In ta prva naredi špago, Madonna, ali 2 cm do tva je zmanjko, ta druga se skrehne, samo en milimeter je zmanjko, ta treta pa skoči v lift, prileti na tva, se je pa kar pri popova na parketu, je bil pa vakuum, a ne?
Seveda jim pokliče, da guni dve parkita s to baloh, a ne pride Andrej, pa vajen z njemu, pa cajta gleda, pa je pa vajen, začne mehem pojoška skorajca, a ne, pa prav Andrej, majster prav, pa divaš, je rekel, neč je rekel, zdravicu jo bom, je rekel, da žof na hrati, pa jo pokupala cupurina, pa ne se pa pečarno jebe. Barja, pa ti ni zgladen. Zdaj hodijo tudi tali inšpektorje malo, a ne, šolski hodijo po celih podružničnih šolah, a ne. Ja, kaj bo delajo. In so se tudi napovedali na obisku v mali podeželski šoli, pa prav učiteljica otrokam prav, ljubi moji učenci. Ja. Pred inšpektorjem se moramo pokazati v najboljši luči. In bom zastavil vprašanje, vsi dvigam te roko, tako da bom mislil, kako vsi se znate. Ampak tis, bo te vedla odgovor, odzigam te desno roko, vsi te drug pa levo roko. Uh-huh. Ajo, zele, zele, puštikala. O, dobro, dobro. A veš, ki tudi rošče domu pričval, pa ga prinese dam. Pa prav foter, o, sin, moj sin. Ko svab ga spričval, pa je še enko nisem pa nisel dam. Kva bo z tebe? Sem bil jaz v tojih letah, sem bil tako priden učenc, da so me vsi hvalil. Pa prav roča, foter, da malo pogled datum na spričval, to ni moj, ampak tvoj, ko se ga najde na podstrih. Tako, kar reče tamo, oči, da sem pa skor pet dobu parfisk. Ja. A res, kako, a spaj štir dobu? Ja. Ne, drgati ne, dobu tri. Ne, uzran meni dobu. Uzran meni dobu pet, ja. Skor jaz. Ja. Kjima naša Blanka še hodiva v šolo, so šli pa v živalsk vrt, ne, z očem pa z mamico, pa tam stojejo ob klet k zopcem, zopicem, pa prav Blanka, lej mamiča, tista leopica tam le v kote, pa tako, kot je naša učiteljica, Marija, ka Blanka, boš ti tako nasmiš govati. Ne, ne, rekel si mi opica, ni slišova. O, daj peš, Blanka, dobro jutro. Dobro jutro, ka imaš tele, ta šolske, daj pliš še unga, ka Janesko pade radirka na tla. A ja, to je pa, ne, to je pa Tončka pade radirka. A ja, Tončki, ja, o, dobro. Tončka, pa šel pa pod mizo, najde tisto radirko, pride do učiteljice, pa sam nazaj, pa prav Janez, kako pa je, kako pa se tako bled, ma daj me govori, reko, po moj, da ima naša učiteljica vašega maška med dogam, daj me nehi, ne, reko, res. Janez, kako že radirko na tva gre, da učiteljice pride nazaj, ne, ne, reko, ni neš maček, neš maček mu usta poči čist, daj ma pa po konc. O, ne, no. Je rekel, fotar rožci, rekel, ki vam je spričval, je rekel, malo sem ga sošolca posodil, do fotra strašil. Jo, je dobro, da je malo počitam se, ja. A ne? Tako, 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 ja. V glavnem, lep vikend to je, tebi in vsem mojim zvestim poslušalcem, tako. Vsem mojim pokroviteljem želim en prijeten dan. Tako. Še posebej tale čestitka potuje gospodu Baluhu. Ladi dani bo dala. On točno ve, kakšna je razlika med dobrim parketom pa med destam. Ja, vem, jaz tudi, sam ti povej. Tudi veš, ja, če ga v ta prvo dobro položiš, pa jo kaj cel življenje po njemu hodeš. Evo, to če tako. Ja, in, ja, ja. In to je vsak movice nekaj resnice, da ja, veš. Res je. In jutri naj vse ženske dobro laufajo, naslednji teden pa vsi moški ne dobro laufajo. Tako da zdaj smo mi dva naredila, ker smo mi razmere. Pa bomo pa drug teden komentirali, kaj je o teku. Bomo kaj komentirali o teku. Pa še nekaj bomo komentirali. Peška pa še nekaj, peška ampak bo, za enkrat naj bo to še skrivnost. Lahko sam rečemo, da bo Peška kuhal. Ki, kdaj, kako boste pa vse zvedeli na Facebook strani in pa tukaj le direkt v naši vdaji naslednji teden. Točno tako. A smo vse povedala? Vse. Bravo, Peška v živi. Preveč, ja sej, mogla bi še 10 minut nazaj nehat. Adio, lepo zdravi. Ja, ja. Ajdi, da. Ja, tako lepo bo. Adio, čau. Adio. Čau, čau. Vesela jutranja peškarija.